Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občinstvo Svetega Duha, naj bo z vami vsemi. In s tvojim duhom. Pojte Gospodu vse dežele, pojte slavo njegovemu imenu, do vsega vedno slavite, aleluja. Tako se glasi začetni spev današnje sveti maši, na tretjo velikonočno nedeljo. Na začetku najprej obžalujemo napake in slabosti, prosimo za odpuščanje, da bomo s čistimi srci obkajali te velike skrivnosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Jezusa Nazarečana, ki ga je Bog pred vami potrdil,
z močmi, čudeži in znamenji, ki jih je Bog podjem delo med vami, kakor sami veste. Njega so, prav kakor je Bog hotel in predvideval, izročili vam, vi pa ste ga po rokah krivičnikov pribili na križ in umorili. Toda Bog je rešil iz smrtnih muk in obudil od mrtvih, saj ni bilo mogoče, da bi bila smrt imela oblast nad njim. David namreč pravi o njem: vedno sem videl pred sabo Gospoda, na moji desnici je, da ne omahnem. Zato se je razveselilo moje srce in ozradostil se je moj jezik in v upanju bo počivalo moje meso, ker moje duše ne boš prepustil pod zemljo. Svojemu svetemu ne bo žal gledati trof nobe. Dal si mi spoznati pota življenja, napolnil bo z veseljem pred svojim obličjem. Bratje, dovolite, da vam odkrito spregovorim o očaku Davidu. Umrl je, bil pokopan in njegov grob je med nami do današnjega dne. Ker pa je bil prerok, je vedel, da mu je Bog s prisego obljubil, da bo sad njegovih ledi posadil na njegov prestol. Videl je v prihodnost in govoril o vstajenju Mesija, da ne bi bil prepuščen pod zemljo in njegovo telo ni videlo trohnobe. Tega Jezusa je Bog obudil in mi vsi smo temu priče. Bil je povišen na Božjo desnico in od očeta prejel obljubo Svetega Duha in tega je razdel, kakor vidite in slišite. Božja beseda. Bogu hvala. Srebro ali zlato, ampak dragocena kri Kristusa, jagneta brez graje in brez madeža. Že pred stvarjenjem sveta je bil spoznan, dodel pa se je poslednji čas za vas. Vi po njem verujete v Boga, ki ga je obudil o
mrtvih. Jim dal slavo, tako da sta vaša vera in upanje v Bogu. To je Božja beseda. Potovala v vas, ki se imenuje Emaus, in je 60 stadijev oddaljena od Jeruzalema. Pogovarjala ste se vsem tem, kar se je zgodilo. In medtem, ko ste se pogovarjala in razpravljala, se jima je približal sam Jezus in hodil z njima. Njune oči pa so bile zastrte, da ga nista spoznala. Rekel jima je, o kakšnih rečeh se pogovarjata med potjo. Žalostno sta obstala in eden izmed njiju, ki mu je bilo ime Kleofa, mu je odgovoril, si ti edini tujec v Jeruzalemu, ki ne ve, kaj se je tam zgodilo te dni? Kaj neki, je rekel. Dejala sta, to, kar se je zgodilo z Jezusom Nazarečanom, ki je bil prerok, mogočen v dejanju in besedi, pred Bogom in vsem ljudstvom. Kako so ga našli veliki duhovniki in poglavarji, dali obsoditi na smrt in križati. Mi pa smo upali, da je on tisti, ki bo rešil Izrael. Vrh vsega pa je danes že tretji dan, odkar se je to zgodilo. Vsi iz sebe smo tudi zaradi nekaterih žena iz naših vrst. Ko so bile zgodaj zjutraj pri grobu, in niso našle njegovega telesa, so se vrnile in pripovedovale, da so celo videle, kako so se jim prikazali angeli, ki so povedali, da on živi. Nekateri od naših so šli grobu in so našli vse tako, kako so pripovedovale žene, njega pa niso videli. On ima je pa rekel, o nespametna in prepočasna v srcu, da bi verovalo vse, kar so povedali preroki. Mar ni bilo potrebno, da je Mesija to pretrpel in šel v svojo slavo. Tedaj začel z Mojzesom in vsemi preroki, ter ima razlagal, kar je napisano o njem v vseh pismih. Medtem so se približali vasi, kamor so bili namenjeni. On pa se je delal, kakor da gre dalje. Silila sta ga in govorila, ostani z nama, kaj ti proti večeru gre in dan se je že nagnil. In vstopil je, da bi ostal pri njiju. Ko je sedel za njima za mizo, je vzel kruh,
ga blagoslovil, razlomil in jima ga dal. Tedaj so se jima odprle oči in sta ga spoznala. On pa je izginil izpred njiju. In rekla sta drug drugemu, ali najno srce gorelo v nama. Po nama je po poti govoril in razlagal pisma. Še tisto uro sta ostala in se vrnila v Jeruzalem. Ter našla zbrane enajstere in tiste, ki so bili z njimi. Govorili so, Gospod je res vstal in se prikazal Simonu. Tudi onova sta pripovedovala, kaj se je zgodilo na poti in kako ste ga prepoznala po lomljenju kruha. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Dragi župljani, ki v krogu svojih domov in svojih družin lahko preko sodobnih medijev spremljate sveto mašo, lepo in prisrčno pozdravljeni na tretjo velikonočno nedeljo. Še vedno se nahajamo v veselem velikonočnem času in se veselimo Jezusove zmage nad grehom in smrtjo. Velikonočni kristjan mora biti vedno vesel, ne samo na praznike. Zato je prav, da tudi danes ob Božji besedi poživimo in utrdimo svojo vero. Živeti svojo vero ne pomeni izpovedovati jo le ob praznikih, ampak jo sprejeti kot poklic, ki terja vsakodnevno prizadevanje za rast in poglobitev. Sveti Peter nam v današnjem drugem berilu pravi, naj se zavedamo, da nas iz našega praznega življenja rešuje dragocena kri Kristusa. Svoje življenje naj bi preživeli v spoštljivem strahu, da odgovorni smo za svoje življenje, odgovorni za rast v veri, odgovorni za svoje dejanja. Peter brez olepševanja pove svojim rojakom na binkošnji praznik, da so začetnika življenja Jezusa Kristusa pribili na križ in umorili. Za svoje dejanje so odgovorni Bogu. Kakšen pogum seva iz teh Petrovih besed. V Petru ni nobenega strahu več. Nobene obtožbe ni, le spodbuda k razmišljanju o svojih dejanjih, ki niso vedno po Božji zamisli. Tudi za nas je prav, da povemo resnico, tudi če je težka, a pri tem ne smemo otegniti svoje pomoči in bližine. Hudo je, a sem s teboj. Razumem te in te sprašujem, kaj lahko storim za te. Pred evangelijem smo slišali vrstico, Gospod Jezus, razkrivaj nam pisma, užgi nam srce, ko govoriš z nami. Približajmo se sedaj evangeliju današnje nedelje in razmišljajmo o njem. Emavški dogodek nam je zelo znan. Dva razočarana učenca se odpravita iz Jeruzalema
deželo, da bi se nekoliko odpočila in nekako vred spravila vse to, kar se je v Jeruzalemu zgodilo v zadnjih dnevih. Razočarana, potrta, obupana, vznemirjena. Neznanec, ki pa je sam Jezus, ki pa ga ne spoznata zaradi žalosti, ki vlada v njiju in sta zato zaprta za vse okoli sebe. Ničesar ne vidita, njune duhovne oči so popolnoma zamegljene. Ta neznanec Jezus njima pomaga izprazniti nahrbnik za brezpomembno prtljago za življenje. Vse mu lahko povesta, tudi začudenje, da on ničesar ne ve, kar se je zgodilo v Jeruzalemu. Ona dva pa vesta in premišljujeta, ali je bilo smiselno hoditi za njim, ga poslušati in se na njim navduševati. Z njegovo strašno smrtjo pa je vse končano, pohojeno, brezupno. Mi pa smo mislili, da je on tisti, ki bo rešil Izraela. Tudi mi smo dobro informirani o vseh dogodkih, ki se kjerkoli po svetu zgodijo. Novice že v naslednjih minutah obkrožijo ves naš svet. Mediji nas obveščajo prav vsem. Toplogredni vplivi, izsekavanje amazonskih gozdov, ozonska luknja, potres, ki je zadel to in to državo, o škandalih v institucijah, tudi v cerkvi. V svet se je danes znašel v težkem položaju zaradi koronavirusa. V zadnjem času se vse vrti samo okoli njega. Vse življenje na svetovni ravni je zamrlo zaradi majhnega, neznatnega virusa. Vsi se sprašujemo, kaj lahko storimo, da bi se stvari izboljšale in tudi uredile. Zelo malo je prva ugotovitev, a vendar nekaj lahko. Kot kristjani lahko ljudem današnjega časa prinašamo upanje. Evangeliju ne beremo s pridržki za rezervo. Jezusov nauk sprejemamo v celoti in ga poskušamo tudi živeti. Učenca na poti v Emausa po srečanju ugotovila, da sta bila njuni srci goreči, ko ima je Jezus po poti razlagal sporočilo prerokov. Nista bila hladna, njuno srce je gorelo v njima. Jezusa sta poslušala za zanimanjem, a kljub temu ima je rekel, ona spametna in prepočasna v napovedi prerokov, da je bilo to vse potrebno, kar se je zgodilo. Nista še razumela, da je to trpljenje bilo potrebno za naše odrešenje. Tudi nam danes Bog govori po današnjih dogodkih. Ali nismo tudi mi prepočasni pri razumevanju Jezusa in njegovega nauka? Ob zapletenih in gorečih dogodkih
se sprašujemo, kje je Jezus, da ne pomaga. Prepričani bodimo, da hodi z nami. Žal pa mi ne iščemo rešitve pri njem. Vsi današnji modrci ponujajo moderne rešitve. Ponujajo namreč lahke in dopadljive rešitve. Jezus pa predlaga take, ki zahtevajo napor, odpoved, vztrajnost, celo umiranje samemu sebi. Kaj so se pogovarjali med potjo, evangelist ni zapisal. Ugotovimo pa lahko, da tudi množica besed ni bila dovolj, da bi se učencema odprle oči srca. Potrebno je bilo še znamenje, ki krepi našo vero. Razlomljen kruh imajo odprlo oči, da sta Jezusa spoznala. Torej, potrebujemo zakramente, ki krepijo in utrjujejo našo vero. Judje, ki so poslušali Petrovo pridigo iz prvega merila, so zaprosili za krst. Učence v Emausu pa sta Jezusa prepoznala po lomljenju kruha, kar se je prvič izpolnilo v prizadnji večerji. Evharistija, sveta maša, je njuno vero okrepilo in ima dala moč, da sta še isto noč lahko vrnila v Jeruzalem in vesela pripovedovala ostalim učencem, kaj sta doživela na poti v Emaus. Sporočilo je bilo: Jezus živi. Tisti, ki je bil križan in mrtev, zopet živi. Tudi mi, dragi bratje in sestre, hranimo svojo vero z Božjo besedo in evharističnim kruhom, s svetim obhajilom, da bomo močni in zvesti v vseh preizkušnjah našega življenja. Če bomo zmožni v sočloveku prepoznati svojega brata in svojo sestro, bomo tudi sposobni v Evharistiji prepoznati svojega Boga. Izpovejmo sedaj vero. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in verujem v Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je z Očeta rojen pred vsemi veki, in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen in neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njemu vse ustvarjeno, in zaradi nas ljudi, in zaradi našega zveličanja, prišel iz nebes in se utelesil v svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je prikrižan za nas, od Poncije Pilata trpel in bil v grob položen, in tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma, in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi, in spet pričel v slavi soditi žive in mrtve, in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In od svetega duha, Gospoda, ki je oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina,
ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih, ne na sveto, katoliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst po odpuščanje grehov in pričakujem vstajenje mrtvih in življenja v prihodnem veku. Amen. Bratje in sestre, nebeškega očeta, ki je svojega sina obudil od mrtvih in ga postavil za srednika med seboj in nami, ljubeče prosimo. Nebeški oče, Jezus si obudil od mrtvih in apostoli so temu priče. Naj tudi današnji pastiri cerkve z življenjem pričajo o Kristusovem stajenju. Prosimo, te usliši nas. Pomagaj Slovencem in Slovenkam, da bomo na tem malem koščku svoje zemlje živeli odgovorno in po tvojih zapovedih. Prosimo, te usliši nas. Učenca sta Jezusa spoznala po lomenu kruha, naj tudi mi spoznavamo ga v evharističnem kruhu. Pridruži se učencama na poti v Emaus, pridruži se bolnim in trpečim, ter jim osmisli trpljenje. Svojim svetim ne boš dal gledati trohnove, obudi naša rajne in jim podari večno življenje. Nebeški oče, zahvaljujemo se ti za odrešenika, ki je s svojo lučjo posvetil v naše življenje in te prosimo, usliši se te naše prošnje o Kristusu, našem Gospodu. Amen. Srca imamo mir.
res spodobim je pravično, primerno in zveličavno, da tebe, Gospod, vedno slavimo. Slovesne pa tekovanjimo posebno v tem času, ko je bilo darovano naše velikonočno jagne Kristus. Ne neha se za nas darovati in nas pri tebi vedno zagovarja in brani. Na križ žrtvovan več ne umrje, temveč s poveličanimi ranami živi na vike. Zato se velikonočne veselje radujejo v svet, pa tudi angeli v nebesih, nenehno prepevajo hvalnico tvoje slave in mi z njimi veselo kličemo. Svet, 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 svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah, blagoslovljeni, ki prihajajo v imenu Gospodove, hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti, zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus stal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, kadal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. Delajte v moj spomin. Skrivnost Spomni se, Gospod, svoje cerkve širne po vsem svetu. Spopolni jo ljubezni skupaj z našim papežom Frančiškom, našim nadškofom Stanislavom, pomožnim nadškofom Antonom in Francem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se, rajne zore, ki si je z tega sveta poklical v sebi. S krstom si je pridružil svojemu sinu in njegove smrti, naj se tudi ustane v večno življenje. Spomni se tudi drugih naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje in vseh ljudi, ki so umrli v tvoji milosti
in jim dali, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom, z apostolicami svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili tvojemu Sinu, Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in o Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Družimo se sedaj v eno samo veliko družino Božjih otrok in skupaj molimo. Oče naš, ki si v nebesi, osvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upeli nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče. Podari nam mir v naših dneh. Usmilno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je vlast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, vstajenje si svoje učence pozdravil, mir vam bodi. Ne gled na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi v miru in voli k popolni edinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir naj bo vedno z vami. In s tvojim duhom. Naj ostali sredičar napolni naše srca za svojim mirom. Thank you.
srca, prosimo Jezusa, naj pride duhovno v naše srca. Jezus, verujem v te. Jezus, upam v te. Jezus, ljubim te nad vse. Jezus, tebe živim. Jezus, tebe umrjem. Jezus, tvoj sem živ in mrtev. Amen. Molimo. Usmiljeni Bog, prenovi se nas za svetimi sakramenti, varuj in vodi nas v življenju, da bomo prišli v slavo vstajenja po Kristusu, našem Gospodu. Na vas vsem, dragi bratje in sestre, napomnjuje Božji blagoslov, da ta teden je še pred nami. Od tega bomo vstopili v naslednji mesec, v mesec maj, ki je ves posvečen naši skupni nebeški materi Mariji, s tisto lepo pobožnostjo imenujemo Šumarnice. Vabim vas vse preko družine, v krogu svojih družin, vsak večer v mesecu maju pripravite šmarnični večer in tako skupaj z otroki napolnite srečo in veselje ob nebeški materi Mariji. Naj tudi ona nas spremlja na poti življenja. Gospod z vami in s tvojim duhom. Naj vas vse blagoslovi, vsemogočni Bog Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdimo in živimo